Ti uvali neke, poti pa inspektor nabije, ne bi poručio. Idemo srno, grazi. Ja, to je zanimljiva stvar, ja. To je pokvarjeno do konca. Ja, je, ti je res, da ti je nelegalna stvar. Nekdo ti je, da, črno, kišo na črno, zdaj pa inspektor ti nabije, Ampak to je država, bi morali ja. Jedno in drugo rešiti. Država ne rešuje ničesar. Država ne rešuje ničesar, to pravi, da... Da vi ste se v raznih pozih, tam javni pozih. Pa so razli? Ja. Ja ne, mislim, če so na tak način razrešili romsko vprašanje, ja. Ker je bi bil dejansko... Moralo bi urediti stanovanje, ne? Mislim, moral bi nekaj urediti, ne? Nekaj ja. Stanovanje bi moral dobiti, ali pa vam bi moral plačati, zato bi, recimo, Ja, živo, meni so pitali kažem za... Medika. How are you guys? Good. How are you? Fine. Bom jel z vami. Where are you from? Tako? Where are you from? I'm from here, from Roma. How about you? Oh, my hair, car, big time, blood, I go, both. How? You what? Car. We are going to take a car. You're going to take a car? Yeah. Where are you going? You're on a Ferrari tour, right? No, coming no. here for a visit, but inside the... And where are you from? Pakistan. From the Pakistan? Yes. And what do you do here? What are you doing here? You visited before already, no? What? You visited already before here, no? Before? Yeah. Karachi connection. You're from Karachi or what? Okay, I don't want to bother you. Have a good day. Tega je nekaj več ne bom naredil. Work in Germany here.
bilo še trailer. Samo to je, kako bi rekel, so Nemci ne jeli za svoje pač potrebe in tako ne veste, da se kaj, jaz vsem bi čas, ki teh Nemcev gre po tega, da so nas tu. Jaz sem gotovil, da je pa njihov biznes za dolenske prije. A nemški? Ja. Oni so vlekli teh beguncev. Ne, te begunci so delali tisto, kar jim povajo Nemci, da more delo. Begunci, to je njihov biznes. Zdaj bom pa tako, sem pa tole tudi. Pa 4 evra, ura, evo, lejte. Ne. Tam piše sobota, juni 10. Velike se bojo tešetli, mimo je pet, pet ki je še lepo, in ti je jedino temno. Po Kitajsku. Po Kitajsku. In nam povem, da mi je pa se najboljši. Paški sem pa po sebi tišel, ti je italijanski. Ja. Pa tudi te nevi. Ja. To je te vrste. Ja. Ja, časi sem imel te elektronske ure. Klasične, na meni. A mene tudi vse. Tako veliko. A jo. Ja, ko mi gleda, da me prevoz, to ono sem. Sem te popreve zbredil. Kaj pa plavat, gre se kaj utoplice, pa tu kaj. Ja, tu morate skušati ta pjetla, tu se da sem pokrati. To je pravo. Pa tako pa pravo se tu zelo. Pa ta deva. To je to. Ja, pa. Temi urami. Ja, zanimivo se kreti. Tiste leta se sredno šolo hodil. To bile omikron, pa. Darvil ure, to je bilo prestižno, ne? Ja, ja. To je bilo takrat. Nisi mogel se kupiti, tako. Ja. Je še kupil ono omikron uro, ampak rabljeno. Ja. A ne, pol darja sem dal za njo. Ampak rabljeno sem kupil. To še zdaj gre. Ja. Se pravi, da je stara 50 let, pa še malo. Samo navijem jo, pa gremo, pa delam. Mhm. Ampak je samo za drva cepiti, pa takih stvari. Ko vidiš, no delam, kaj ni škoda. To je robust. Te pa ti se gre pa še najbolj škoda. Ja. Zdaj je že, ampak gre se ni dvo. Ampak to dela, veš, se ti dela. Ni se žal. Ti se pa stare ure, se ti se te, ti te, te. Zakaj pa ne prodaš? Ne, zakaj ne prodaš? Ja, bi veliko gnale ljubo, zem jo. Mislim, da ga ne več.
če je kakšna taka draga ura, bila takrat, da si veliko denarja dal za njo, ne, mislim, da danes ne bi veliko denarja ljubil, če sem se kolekcionar bolan na njo. Ja, verjetno bi treba še čas. Bog da, Janez. Kaj se bi tlekila, kaj? Ja, ja, prite, ja. Prite, kar, ja. Fino, ja. Če nisem v Farižu, bom pa v cerki, če moramo krašiti vse, zdaj je v cerlo, bo se bomo čisto. Ampak smo na vedi, ne, kako kličite. Da, imam telefon s sabo. Drži, drži. Ok, kar prite, ja, srečno. Pa, če se Romov gre, a vam občina kaj da denarja, vam se plačajo? Jep. Ne dajo nič. Veste, kaj sem dobil? Aha. Nalog za rušenje, od zadnje pod izvržbo. Če rušim, lahko da vem 100.000 kaznja, se vi to predstavljate? Čakaj, ne, kaj, kako? Ja, pa to bi. Tega pa ne zastopim. Halo? A ja, najbolj nisem izključil, pa ko sem zunje, pa je konca, pa ne vidim, kaj se pripisnem. Ok, kar pripisnem, ona. Kje še to zdaj? Nič ne vidim. Ja. Nič ne vidim. Ne, ne, vse ne morate vidjeti. Ja. A se bo zdaj še boljš. Kje pa? Ja, da je tako, veste. Inšpekcija. Inšpekcija ugotovi črno gradnjo. Ja. In inšpekcija ugotovi, ker ni možno torej ugotovi, kdo je gradil. Ni odgovoril lastnik, ker dokumentov ni. A ne. Poleg tega, zraven v ene hiše, ki je tudi problem, ki je predmet inšpekcijskega postopka, in v njej živijo ljudje, tisti stanovalci gradijo prezidek. In me je inšpekcija ganjala tudi za tisti prezidek, ki sem rekel, podnači, kaj nekaj, ki se vem lahko delati iz cele fare, ki je človek nekaj gradi in ne zanika, da gradi. Pa kaj mene za nekaj zajavljate? Da imate njega sem. Ok. Jaz nisem pa eno drugo stvar. Jaz nisem pa eno tist drugo zadevo. Jaz bi pa nekaj drugega naredil, ki bi vidio. Jaz pa mislim, kako le bom redil. Cerkov današnje dni je na zelo slabem glasu. Zaradi pedofilije. Zaradi mnogih stvari. Bi jih pa zajebal, bi pa nekaj drugega naredil. To se malo. To je zame eno stvar, se misli. Vem, ja, vse. Ampak ko se to, vas briga. Ne, ne, lejte, ti je vas biznes. Vi ste v tej zadevi ima. In bi eno drugo stvar naredil. A ne gre pa slušno? Bi pa, ne. Jaz bi pa eno drugo stvar naredil. Ja. Te ljudje, te so tele, te tale romske družine, ki je tam nekaj. Ti ljudje, kaj oni, so zaposleni, imajo delo, kako je? Nimajo dela, ok. Socialno dobijo, ja. Ok. Jaz bi tako navedel. Jaz mislim, da je bila tu dobra stvar. Zaradi tega, ker je enostavno povedano... Kaj, da bi jim podaril? Ne. Jaz bi jim podaril? Ne. Ampak mi je inšpektor blokado zavljal. Nikakor podaril. Podaril. A da bi jim podaril? Ja, pa mi je inšpektor blokado zavljal gor. Ne morem ne podariti, ne v najem, da ne podariti ni česar. Pa bi jim bi podaril. To je pa dobro. Jaz bi državi podaril, ki nima... Ne, država. Država nima predanja, kako bi to dali. To pa delate pa na pato. Njim bi podaril, na tak način bi uredil, ampak je ena druga stvar, ampak je ena druga zadeva. Tu je treba nekako tako premisliti, da se v državi dobi denar. Mislim, možda zdaj, jaz sem našel človeka, ki je sposoben v arhivu stikati in je v arhivu. Torej, v arhivu našli dokumente, da je torej gradili tukaj vnok. Ja. In je se to predložil. Pa od kdaj so te Romice? Ni državo to. Čakaj, to se sem državo. Ampak še eno stvar. Ker ima kaj drugo. Od kdaj so Romice?
samo 80 kilometrov, pa bi še prej. Samo postež nam je. Ja, sej nimam več ni zim. Samo postež nam je tam. Jaz nimam ni zim. Naj živijo v meru not. Ali jaz jim nič, ja. Niti ne zimam, ni nič. Ne, to je... Ampak država mene preganja, ker ja. Mene zahteva. Ja. Da si so poručni, če ne me bodo kaznovali. In oni mene lahko kaznujejo. Oziroma župnijo. Ja, ja, ja. Ali še ne porušim. Ja. V zakonitem roku. Zdaj mi pa pobajte eno drugo stvar. Kako ste to odli pa zakaj? Vidim se, da izbranim tako, da sem poznal v služnost, ja. Ker je inšpektor predvostil dejstva, ki niste resnici. Tako, ti je dejstvo, da niste resnici. Jaz sem dokumente. Ampak kaj bo se videl tega sterje? Ja, to, da me nekaj preganja posebno gradno, da priznajate, da tega niste ne vidim, da ga bi nečeva. Ne, občine so gledilo. Takrat se je bilo ja, zgrajeno. Ja, ampak zastopim, ja. Takrat ja, župnija ni bila lešik, ali? Ja, zastopim. Samo veste kaj? Pa se je občina to organiziralo. Ja, ampak to je, to se bi rekel. Pa naj bo občina odgovorna za to, ali? Ja, zastopim. Češ nimam prav nič nobenega pomislika, sem meni na primer pustil. Ja, če sem meni nikoga ne preganjal. Ampak naj meni ne grozijo s kaznijo, ki ne v njih stem. Ja. Razumem. Ja, razumem. To je taka pas pozicija, ko padeš noter, pa te preganja, ne pa zahaj. Ja. Ne, to bo zdaj kraj. Ok. Pa ne bi mogel na svoje stran te Rome dobil, da bi oni skupaj z vami, da bi vi skupaj nekaj naredil, pa da bi država plačala za nekaj novega. Ne, se vrnejo na stranostale, kaj se ti mednarodno svojeće odpreti. Ja, kako naj se obrnijo, kako se to obrni? A veste kaj, ja, kako se imenuje tisto reč? Ja. Združeni narodi, pa ne. Nekaj se drugače. Ne vem. Ne. Ja, veliko jih je, ne, Amnesty International. No, ta Amnesty International. Ampak kaj bojo oni od tega mest? Ja, naj se obrnijo, da jih ogrožijo, da jih mešajo, ven, da jim potrebno hišo prvi. Kaj tu hočejo narediti, ali kaj? Mi ne stijo, da moj hišo podeli. Potem, kaj so posledično, ne? Oni naj se obrnijo, vse so oni tudi dobili od inšpekcije in tako je. A tako? Potem neko naj se obrnijo, no, Amnesty International. Oni bedaki so še pa na škofijo, pa sve gledaj, jaz sem mečen, pohače se mi norki bolj. Da me zatopijo, da kaj se gre. Kod je mi jaz kaj hočem. Kaj dobro? To je opno. Razumem, da se ima skup menja? Ker ne razume, oni bi se obrnili na to. Amnesty International in bi to posredovalo nekaj. Zdaj, da se ga namo bi dvignil nazaj. Aj, ta Amnesty International tako zna, da imajo polno. Ah, denarja ne bo tako. Denarja ne bo tako, pravi. Vse ne bo tako. Pač, gleda tako, da bi denarja tako. Ja, ne, da bi tako. Tako pravi. Ja. Tako je to. Dobar nas bom da. Soba je te lepo soba, pa delaj dol. Lepo sobo, kje? Mislim, to je soba stara, da je to delo ljubav. Katero sobo? Ja, tam se še Romino, pa tu. Bodo podelo? Ne bojo? Mislim, da si ti vse, kaj so pali na glavu. Da bodo nekoga govorili, pa mu hišo podelo. To bi bila precej brutalna stvar. Še je bilo, da bi bilo precej brutalna. Zagreb so na ti tako obvarjeno pred nami. Jo. Tudi lepo vsega, vsi se jim cel dan dodaje. Zdaj se obračajo. Ja. 11.500 korakov. Od
4 km in uro, ma dobro. Ja, to bo nalo, če smet. Ne bo neki treba. Tam je to. A to si o tam govoril. Aha, aha, aha. To je moj gost. Dva hektare. A res? Ne, tam sem se pozdravil zemlje pohodnje. Respacilirano. Aha. Dele si rano. Piše gož, da bodo prosile. Aha. Točno piše. In takrat so že v cigani pohodili. On je nadal na sebi. Takrat so cigani piše. Piše noter papirje, ali? Da bi bili za Slovenci, pa bi bili pa karantanci, če bi bili. Na bo obrasko. Nekaj tudi karantanci, če bi bili. Aha. To je pa, da bi postaje isto. O, ja. Prav ti pa pali Jugoslavije, pa pravda. Ja. Če je črna gradnja, bo je to njihovo gosto naravi. Ne vem, da gosto ne. Znači, gosto je gosto. Zdaj se naravi po črne gradnje. Zdaj se naravi po črne gradnje. A? Strašno. Pa sej, če se bilo je to. Ne vem, jaz se te stvari, če se bom povedal. Jaz bi tako jaz skoraj povedal, iskreno. Denar za obnovitev, ker jaz to pa te zadeve mora biti. Ker se pa vse te zadev gre, posesenje takih zadev in tako naprej. Ti je pa spet ena taka druga stvar. Ti pa vse posega v suvereni državi. Ja, pri vas posesenje, ker jaz sem tako naprej. Tako je nekaj druga zadeva. Jaz se vajda, ti je to sodelovala z vsi, na druge tišanje. Ti je bilo zrelo nacizmo, da je bilo slovenske celi. Bilo drbiš. Vem, če me jih pravim, država mora med njih se vajena, z vsi, ki se pa zanje najbija. Ampak mislim, da je v leto 2025, da je to invento, da se živim v 2025. Jaz se pa točno z vami strinjam, ker mi ne moramo jeti nazaj v časnem nacizmu. Si ne treba jeti nazaj. To sem povedal. Pa kama te zvonil, da sem rojen po nacizmu? Veze ima s tem vlastnim poklicem. No, veze ima s vlastnim poklicem. Veze ima s komunistom. Ko se glavno so res kolaboranti, pa še se malo. Ali mi nisi sem bih kolaboranti s komunistom? In z enimi in z drugimi in s tretjimi.
Ker so pa te zadeve, ker so vsi pa te zadeve. Kaj pa Vatikan, tam je tudi zlatano, tam nakradeno. To pa tam ušli, da je tudi zlatano kradeno. Ne, ampak samo se ne se vada. Je tudi nekaj zlatari, da je Vatikan in ne vrst ne zanima. Zato je bil nič. Ampak jaz imam probleme z eno tiško sam, ne veš. To je vse, ne, to je moj problem. To me ne briga tiško. Če sploh ne, a je res, a ni, a veš, skorne tižem in kolaboracijo se mi je zanima, če se tukaj živo, da se tukaj ne mora spraviti. Zdaj znam, da ne veš, jaz živim se da v tih okoličnih nekim lekcem in na problemu v aspektu, da je ne tiče. Ampak, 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 vi potrebujete plato, če tiče, da ne potrebujete plato. Potrebujete plato, potrebujete plato, potrebujete plato, potrebujete plato, potrebujete plato, potrebujete plato, potrebujete plato. Jaz si vem, kaj so tretji okoliščina, ne? In tu ne moj ne prišlo. Ja. Kako mi gre, da smo pred tem? Ja. A pa pred tam nekaj. Ampak ljudi pa. Ja, če tam živijo. Glasne, ljudi pa. Ljudi pa. Če tam živijo. Ja, ampak to sem tam, da sem vam hvala povedati. Ja. Treba najde en sistem, vi ste v Sloveniji. Vi niste v Vatikanu, vi niste v Italiji, na to vam hočem povedati. Za vsak sistem, za vsako okolje, za vsem okoličina živim. Ampak se specifične stvari, katerim se treba prilagoditi, ker tudi gre za eno drugo stvar, tudi za celo in vse svoje. No in kaj problem? Ni ga, ni problema ni. Samo hočem vam povedati. Ne morete gledati na tak način. Jaz sem zamotil, da tam je skupaj vse nagradno, pa vse pa vse in vse, kjer je za mano pa vse. Ker je skupaj vse nekaj, in kompromis, ne je tole. To nikoga ne zanimljamo. Sigurno, da to ni edin. Sigurno, da je še drugi stav. Ampak te krivice, ki država na fizični, potem ne vem. Jaz socialno upravljam, to je za mano upravljeno drug, pa še bo ta problem pojde doma. Ampak ta problem je država naredila tudi s njimi. Ona dela in nadela. A veste, kdo je bil Jörg Haider? A veste, kdo je bil Jörg Haider? Ja, vem, ja. Jörg Haider je... v bistvu je prišel od tega, da je nekdo pač eden iz njegove družine, on sorodnik sem iz njegove družine. Tu pa prišel za... Nemci, Austriji, oni so, ono samo povedano, za sebe, poti smoči, na drugo svetovno vojno so, ono samo povedano, za sebe, posesti, vrednote od ljudi, ki so jih predhodno plačali s svojim denarjem, ja. Za stopno. Ja. Se pravi, oni so drugim besedom na drugim ne bom rekel, temu zelo ljudi, ampak enostavno povedano, oziroma prevediti je prava beseda.
sprejeti, ne. Ampak vaša teža tam v Ljubljani, vaše vode, se pa smerja okolje primerno tem, da boste vi, ne, vi, zapisli, vi ki delate, delavci notri, zaposleni, ker ste nekaj odzivljenja, se pravi, tudi odzivljenja. Ker veste, ne gre se tukaj za kočevo korce, gre se za človeško, ker imate problem z vlastnimi poči, ta psihološko, ki izgledamo. Gre se človeško zdravje, psihološko, ki je nekaj nekaj. Gre se za napravni mer, preko katerega lahko človek se nekaj to napravo svoje življenje. Ja, no, dobro, če pa to ni problem. Ja, ni problem, ampak veste, tukaj bi pravzal, ne? Država za mene. Kaj pa mislite, da tam v Avsiji, po Nemci, tam se tudi nakrali? Tam so pobrali ljudem vse, ki so jih pobrati pokrat dali, ne? Ti se ko povedali, pa povzmijo. Tukaj pri nas, v Sloveniji, znate, tukaj so Nemci, tukaj pa so pokrali, po Kijesku, preprodi. Zropali so, narazili so si na tisto kurče vodžare, pa so ostalajci tam v Nemčiji. Tako je šlo. To je pravilo veliko. Ampak to je domačno. Ne, ampak vi ne razumete, vi ste prehodni, kot sem rekel. Ja, vi ste dejansko na milosti ljudi, tukaj je Slovenija, tukaj ni Nemčija, tam se je ljudi pobilo, tam se je pojavilo nekaj v kampu, tukaj se je pobilo. Tukaj je pa drugače. Tukaj je pa Nemč, ni dobro svoje vanje, se je tudi v Nemčiji ni dobro, se je nekaj moral tudi nazaj drti. Pokrati so pa se vedno zelo veliko. Od vsega tega se je spašalo, gledano finančno tako. Ampak predhodno, sem ki bil pa jer saj, da se bil pa tudi Slovenci in tako nekaj. Ampak jaz sem vam hvala, sem eno stvar zavedati. Tele pretoki, vsešči pa vredno, ko si razvedi. Zdržajši leti 2023. Institucija sama, vse celka. Viste, da ste morali še veliko skoprijeti z obstojem, veš? Da ste še delke na lodo, jaha, z obstojem. Edine pravilne. Prvo, edine pravilne, to mi smo hoti povedati stvar. Recimo, papa Francizek, on se velik, potrudil, da to cerkva zelo ima katero, ki bi se skupila lahko držila. Velik, vključivo velik se je moral, velik se je moral potruditi in da ima si srši za to, ki je budite, spremembe. Lejte, vi imate prav, jaz sem vam skupil, okvirno. En svoj vidik, da vpil vse, ki ste dogovedali. Ki ste dogovedali. Ja. Romsko si išlo, ja. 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 Nekaj država odjela, potem je pa nazaj dala po inspekciji dostala, pa kaj je to. Nekaj manjše problemov, zakaj se mora zimno ukvarjati, zakaj. In bolj zmajo, ki se bajče in vse. Ne bo nejo slovaka, ali zimno. Ja. To bo ljudi, izkazni, da se tiče, pa tako, ne se mora. To je, ker nekoga napati, pa izkazni plače. Boga, kaj ne, ne. Čujem. Dobro. Lepo se najte, hvala, Hernando.